Drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Beremo na televiziji Nova 24 TV. Naš današnji gost je zgodovinar in diplomat dr. Andrej Rahten, s katerim bomo spregovorili o različnih knjigah, predvsem pa o njegovi najnovejši knjigi, ki nosi naslov Anton Korošec, slovenski državnik kraljeve Jugoslavije. Začetek pa si oglejmo kratek prispevek o našem gostu. Andrej Rahten se je rodil leta 1973 v Celju. Po končani celjski gimnaziji se je leta 1991 vpisal na študij zgodovine na Univerzi v Ljubljani. V študijskem letu 1994 do 1995 je študiral na Univerzi v Celovcu. V okviru podiplomskega študija je več mesecev raziskoval v Dunajskih arhivih, pa tudi na Jugovzhodnem inštitutu v Minhnu. Leta 1998 je na Univerzi v Ljubljani napisal magistersko nalogo Federalistični koncepti v politiki Habsburške monarhije na Balkanu 1908 do 1918. Od leta 1999 je deloval na znanstveno-raziskovalnem centru Slovenske akademije znanosti in umetnosti. Leta 2000 pa na Univerzi v Ljubljani obranil doktorsko disertacijo z naslovom dr. Janko Brejc. Politična biografija. Za disertacijo je bil nagrajen zlatim znakom ZRC SAZU. Leta 2001 se je zaposlil na Ministrstvu za zunanje zadeve. V letih 2004 do 2008 je bil svetovalec za zunanjo politiko v kabinetu predsednika vlade, nato pa se je vrnil v akademski svet. Diplomatsko pot je nadaljeval leta 2013, ko je nastopil mesto veleposlanika Republike Slovenije na Dunaju. Leta 2013 je bil imenovan za znanstvenega svetnika na ZRC SAZU, leta 2014 je isti naziv pridobil na znanstveno-raziskovalnem središču Univerze na Primorskem. Leta 2015 pa je bil izvoljen za rednega profesorja Univerze v Mariboru. Je predsednik koordinacijskega odbora za raziskovanje diplomatske zgodovine, odgovorni urednik studija Diplomatika Slovenika, član uredništva časopisa za suvremenu povijest, član uredništva časopisa Pilar in član uredništva zbirke za mednarodno pravo. Bil je tudi kolumnist revije Demokracija. Njegovo raziskovanje področje je sodobna zgodovina od leta 1800 do leta 1914, vključno z obdobjem med obema svetovnima vojnama. Je nosilec velikega zlatega častnega znaka na traku za zasluge za Republiko Avstrijo. Od leta 2019 je tudi dopisni član Avstrijske akademije znanosti. Hvala. Gospod Rahten, lepo pozdravljeni v oddaji Beremo na televiziji Nova 24 TV. V tej oddaji ste bili naš gost, mislim, da leta 2018. Takrat sva govorila predvsem o vaših študijah, knjigah, ki so vezane na dr. Janka Brejca, dr. Ivana Šuštaršiča, Franca Ferdinanda, Franca Jožefa. Se pravi predvsem na čas, ko je slovenski narod znotraj Habsburške monarhije kot narod nekako politično dozorel. Hkrati pa se je Habsburška monarhija soočala z narodnimi vrenji, ki vemo, so to monarhijo razbile na kose ob koncu prve svetovne vojne. Za začetek bi vas prosil, torej, če lahko nekoliko spomnite naše gledalke, naše gledalce na vaše prejšnje knjige. Hvala lepa še enkrat za ponovno vabilo po 4 letih. Res v tem času sem napisal nekaj novih študij. Predvsem bi tukaj izpostavil poleg seveda nekih uredniških projektov 3 knjige. Najprej seveda iz zbirke studija Diplomatika Slovenika, biografijo Ivana Švegla, znamenitega diplomata. Potem seveda knjigo po razpadu skupne države, kjer sem obdelal čas neposredno po razpadu Habsburške monarhije od torej Mariborskega prevrata pa vse do Koroškega plebiscita 1920. In čisto na koncu, to kar je tudi danes novost, lahko rečeva, je pa seveda biografija kraljevega dela delovanja dr. Antona Korošca, ključnega slovenskega državnika prve polovice 20. stoletja. Kateri pa so bili na to tisti ključni momenti, ki so privedli do tega, da je takratno slovensko politično vodstvo nekako presodilo, da je prihodnost slovenskega naroda nekako se nagiba v smer neke nove južnoslovanske tvorbe, da prihodnost slovenskega naroda ni več vezana na, oziroma ne bo več vezana na Habsburško monarhijo? Ja, tukaj je šlo za nek zbir torej večjih faktorjev, ki so takrat vplivali na odločanje slovenskih voditeljev. Zdaj, na eni strani imate mednarodne okoliščine,
ki so, lahko rečemo, z vsakim mesecem vojne bolj nenaklonjene, a ne? Torej Habsburški monarhiji. In tukaj seveda slovensko politično vodstvo to opazuje in zaskrbijo. Drugo, kar je pa treba podariti, je pa seveda notranje politična situacija. Ne? Zdaj, če je cesar Karl, ne, zatem, ko je ponovno odprl politično življenje, ko je ponovno odprl parlament, omogočil, da se začne spet voditi demokratična diskusija, pa je hkrati tudi omogočil, da so se radikalizirale narodno-politične zahteve posameznih narodov. In tukaj, v tej situaciji, a ne, se vedno bolj kaže, da kompromis med različnimi narodnimi lideri v tej mnogonarodni tvorbi ni več možen na način, da bi zadovoljil vsakega izmed njih. In tukaj, seveda, tudi cesar Karl poskuša za svojo vlogo nekako se skozi iskati neko pozicijo, ki bi omogočila nadaljevanje Habsburške monarhije, po drugi strani pa morate vedeti, ne, da zaradi mednarodne politične situacije tudi vedno bolj pridobiva kraljevina Srbija in jugoslovanska ideja, ne, ki se nekako riše vedno bolj tudi povezave s kraljevino Srbijo, vedno bolj prevladuje tudi znotraj slovenske politične elite. Ob tem me zanima, ali bi recimo lahko kakšen bolj politično izkušen, moder vladar recimo bil sposoben ohraniti Habsburško monarhijo ob koncu prve svetovne vojne, a nekaj ti vemo, da pač cesar Karel je bil mlad, neizkušen, vi o tem podrobno pišete v vaših knjigah. Prav imate, cesar Karl je res prišel na prestol precej neizkušen, tudi mlad, ne, za tako pomembno funkcijo v tako težkih časih. Vendar po drugi strani lahko rečemo, no, da je vendarle, če pogledamo natančno njegovo delovanje, vsaj od trenutka, ko je po strelih v Sarajevu, po smrti Franca Ferdinanda prevzel funkcijo prestolonaslednika, imel za razliko od svojega predhodnika ta privilegij, da ga je ostareli Franc Jožef vendarle se skozi privajal k državniškim poslom. Tako da čisto neznano mu delovanje države ni bilo. Drug faktor, ki ga tukaj podarjam, je tudi ta, da je on takoj, ko je potem postal cesar, ponovno prevzel tudi vrhovno poveljstvo armade. Torej je neposredno tako rekoč upravljal z ključnimi odločitvami v državi. Je pa res po drugi strani in tu se mi zdi, da je tisto, kar lahko bi imel ne vem kakšnega talenta državniškega na tej funkciji, pa bi verjetno težko opravil vse te izzive. Namreč mednarodne okoliščine so bile silno neprijazne in vedno težje. To je ena točka. Drugo, tisto, kar sem že vodoma omenil, je pa seveda to res težko socialno stanje v državi, lakota, pomankanje in seveda tukaj tudi bolj izkušen vladar morda ne bi mogel bolje opraviti naloge. Verjetno pa je bilo nekako ob tem, da so zmagovalne sile imele interes, da recimo Habsburška monarhija razpade ali pač ne? Ja, tukaj je odvisno, od katere časovnega trenutka izhajava. Ne? Imate prav, proti koncu seveda lahko rečemo, da so vsi se sprijazni s to opcijo razpada Habsburške monarhije, vendar če pogledamo ključno državo v tem teku prve svetovne vojne in to so bile Združene države Amerike, pod vodstvom Thomasa Woodrowa Wilsona, pa lahko rečemo, da so Američani do zadnjega trenutka odlašali z tem, da bi napovedali vojno Avstro-Ugrski. Torej se je tukaj vendarle kazala neka želja, neka možnost, da se vendarle v neki obliki, če tudi okrnjeni, Habsburška monarhija ohrani. Tako da z tega vidika, a ne, je po mojem mnenju vendarle treba povedati, da je šlo za en splet okoliščin, kjer so se potem čisto ob koncu tega obdobja, torej v zadnjih mesecih prve svetovne vojne, nad Habsburško monarhijo zganile vse negativne sile, ki so nasprotovale njenemu obstanku. Leta 2020 ste izdali obsežno knjigo Po razpadu skupne države, slovensko-avstrijska razhajanja od Mariborskega prevrata do Koroškega plebiscita. Imava je tu na mizi, prej ste že omenili. Se pravi nekako, da ste vzeli podrobnogled čas, od leta 1918 do 1920, se pravi nekako tri leta, ki so bila za slovenski narod nedvomno zelo prelomna, tudi stresna, tudi polna upanj, pa tudi velikih razočaranj. Res je, knjiga nosi naziv Po razpadu skupne države. Želel sem poudariti to skupno dediščino,
Naj povem, da seveda prve reakcije na knjigo so bile, torej pišeš o razpadu Jugoslavije. A ne? In seveda ta zavest, že kot prvo, ne, da je vendarle slovenski narod sobival, bival v Habsburški monarhiji 600 leti, je nekako izpuhtela iz naše zavesti. In prav iz tega razloga se mi je zdelo pomenilo, da vendarle z nekim mogoče na trenutke provokativnim naslovom opozorim na to dejstvo skupne dediščine. In od tot izhaja potem tudi moj interes kot zgodovinarja. Torej, kako so se razvijali odnosi med Dunajem in Ljubljano in potem, ko se zram priključi še Beograd, v tem trikotniku in kako se je potem slovenski narod pozicioniral na mednarodnem parketu. In tukaj se potem najde vse te zgodbe, ki jih mogoče že poznamo, tako rekoč od vrtca dalje, recimo od majstrove akcije v Mariboru ali pa koroške plebiscita, pa vendarle se mi zdi, da jih v nekem celovitem, v nekem kontekstu, bi rekel, dogajanja, ki je povezano, doslej nismo obravnavali. Meni se je zdaj pomembno poudariti, da gre za neko sosledje dogodkov, ki se začnejo z prevratnimi dogodki v Trdnjavskem trikotniku na Štajerskem, seveda vključno z Mariborem, Celjem, Ptujem, in se končajo potem z tem tužnim korotanom in koroškim plebiscitom oktobra 1920. Tako da iz tega vidika se mi zdi, da smo našli še vendarle v pogovori, ki sem jih imel z zgodovinarji po izidu knjige, kar nekaj dodatnih izzivov, kako naj se lotimo tega zelo pomembnega obdobja narodne zgodovine in da vendarle odkrijemo tudi kakšne nove podrobnosti. In jaz mislim, da glede na odzive, ki sem jih dobil na to knjigo, sem vesel, da je kar nekaj teh novih pristopov, novih odzivov bilo dobro sprejetih tudi v javnosti. Na tem mestu bi vam postavil na tako klasično vprašanje, ki je bilo že večkrat izrečeno. V bistvu, zakaj smo izgubili koroški plebiscit, ste ob tej vaši raziskavi, tej vaši knjigi predstavili kakšna nova dejstva, nove poglede glede tega, a ne, ker to se že sprašujemo več kot stoletne? Res je, to je vprašanje, ki ima resnično že stoletno tradicijo in moj odgovor je mogoče spet nekoliko nekonvencionalen. A ne? Jaz povem vedno na to vprašanje, odgovorim najprej, da plebiscit ni bil izgubljen točno na dan glasovanja, ampak je pravzaprav šlo za eno dolgo sosledje dogodkov in v veliki meri je bil plebiscit, če govorimo zdaj se stališča slovenske narodne elite, izgubljen že pred prvo svetovno vojno. Torej, že takrat je agresivnemu nemškemu nacionalizmu na Koroškem uspelo do te mere podrediti slovensko narodno elito, da je potem tudi ob prevratu ni uspelo nekako nadoknaditi vsega tega, bi rekel, več desetletnega pritiska, ki ga je izvajal nemški nacionalizem na slovenski živelj. To je en del teh, bi rekel, razlogov. Drug del je bolj pragmatične narave, bi rekel, ne, gospodarski. Očitno je, da tistim, ki so takrat v tej finalni fazi priprav na plebiscit zagovarjali jugoslovansko opcijo, ni uspelo prepričati večine prebivalstva, da je v gospodarskem smislu pridružitev Jugoslaviji boljša od tega, da ostane ta del prebivalstva znotraj avstrijskega okvira. In to je en tak moment, ki ga je treba tukaj upoštevati. In kot tretje, seveda izrazito nenaklonjeno mednarodno okolje. Tukaj še morda celo bolj poudarjen kot nekateri avtorji pred mano, da je seveda bila ta izkušnja diplomatskih preprek, ki so bile povezane s plebiscitom, izjemno, izjemno težka za slovensko narodno elito in lahko rečemo, da seveda praktično ni bilo vele sile z izjemo nekaj časa Francije, ki bi tukaj bila slovenski zaveznik. Hvala. Se pravi, da je bilo to obdobje, ko se je večji del slovenskega naroda znašel povsem na novi državni tvorbi, ki je bila kulturno in civilizacijsko povsem drugačna. Kot prej Habsburška monarhija. Hkrati pa je bilo naše narodnostno ozemlje razdeljeno, razkosano med štiri države. Sedaj pa sledi kratek premor za glasi. Ponovno pozdravljeni v oddaji Beremo na televiziji Nova 24 TV. Če nadaljujejo tale najin pogovor, pred 100. obletnico rojstva dr. Antona Korošca, ki bo 12. maja letos ste pri Cankarjevi založbi izdali monografijo z naslovom Anton Korošec, slovenski državnik kraljeve Jugoslavije. Kot ste zapisali v uvodu te vaše najnovejše knjige, pa vam je za navdih služila študija oziroma knjiga Feliksa Bistra Anton Korošec, državnozborski poslanec na Dunaju, ki nekako obravnava politično delovanje
tega pomembnega slovenskega politika do razpada Habsburške monarhije? Ja, seveda, Anton Korošec nastopa v večini mojih dosedanjih knjig že tudi prej, vendar je bil več ali manj neke vrste stranski akter. Izjema je morda ravno tale knjiga, ki govori o Majniški deklaraciji, kjer je seveda jasno on ključni lider takrat že slovenske politike na prehodu iz Habsburške monarhije v kraljevo Jugoslavijo. In tem obdobju seveda Habsburške monarhije je Felix J. Bister že posvetil svojo monografijo, ki je tudi meni služila kot izhodišče pri nadaljevanju zgodbe o Korošcu. Kajti Korošec razvije vse svoje državniške sposobnosti potem šele v kraljevi Jugoslaviji. Torej, če rečeva po datumih od 1. decembra 1918, ko nastane kraljevina SHS, lahko govorimo seveda o tem, da ima Slovenija v njem ključnega liderja, ki se potem na nek način tudi zelo kmalo razvije v takovnega narodnega voditelja, ki mu ni para v slovenski nacionalni zgodovini, to lahko že rečemo, ne da bi brali mojo monografijo. In tisto, kar sem pa želel pravzaprav v tej knjigi poudariti, je, da prikažem Korošca celovito. Torej, tako kot politika, državnika, duhovnika in nazadnje kot človeka z vsemi svojimi šibkostmi in tudi seveda lepšimi lastnostmi. Iz kakšnega okolja pa je izhajal dr. Anton Korošec, če lahko v parih stavkih orišete to njegovo življenjsko pot do konca prve svetovne vojne? Eden od njegovih kronistov oziroma tudi kasneje kritiko, Jakob Mohorič, je zelo lepo opisal, kaj pravzaprav je dosegel Korošec. Ne? Torej, revni sin Prlekije, kot je napisal, je postal državnik evropskega formata. In to je zelo na kratko, kaj je dosegel Korošec v vsem tem času, ko se je preko duhovniške poti na Štajerskem, kjer je sodil v to bojevito gardo mladih duhovnikov na prelomu stoletja, ko je prevzel prve novinarske funkcije preko teh ključnih glasil katoliških narodnjakov na Štajerskem, a ne slovenski gospodar, straža in tako naprej. In ne nazadnje, ko je potem preko deklaracijskega gibanja sebe postavil na vrh slovenskega političnega olimpa. In tukaj to je to, kar nekako impresionira, kako je on tako rekoč iz revnih kmečkih razmer prišel tako visoko, da je na koncu pravzaprav bil tisti, ki je bil ključni državnik jugoslovanske države nekaj časa. Iz uvodu te vaše knjige so mi v oči padle besede gorenjskega duhovnika Matije Škerpca, ki ga citirate in je dejal, da se je Korošcu, če ga citiram dobesedno, poznalo, da je obmejni Slovenc Štajerec, ki ga je med vojno zajela bolestna psihoza ob preganjanju Slovencev, da je videl rešitev le v jugoslovenstvu. Zakaj so slovenski politični voditelji recimo edino rešitev takrat videli v nekakšni jugoslovanski tvorbi Jugoslavije, ne? Ker vemo, da so celo Američani, njihova strokovna skupina v pripravah na Pariško mirovno konferenco, imeli tudi razmišljanja o samostojnih državah, Sloveniji, Hrvaški in tako dalje. No, točno ta moment, ki smo ga uvodoma načela ob Koroščevi življenjski poti, je tukaj zelo pomembno. Ne? Torej, on izhaja iz štajerskega političnega okolja, ker je bil ta spopad z nemškim nacionalizmom še posebej dolg in še posebej agresiven. Tako da tukaj je treba zelo jasno povedati, da jasno, da se on tukaj ločuje od ostalih katoliških narodnjakov, ki se nahajajo na Kranjskem, v tem, bi rekel, slovenskem Piemontu. In epizoda oziroma karakteristika, ki ste jo vi omenili strani duhovnika Matije Škerpca, mimo grede njegovega dolgoletnega nasprotnika, ki pa je potem na eni točki vendarle pristal na to, da gre za prikorostu za liderja nekega nacionalnega formata, ki mu je treba priznavati neko spoštovanje, a ne? Imamo še več drugih tovrstnih ocen. Ne? Recimo, men se je zdela še bolj, bi rekel, zanimiva opaska, ko je namreč po tem sporu, ki je nastal znotraj Slovenske ljudske stranke, torej ob koncu prve svetovne vojne, na eni strani deželni glavar Ivan Šustršič, a ne, ki je nekje ustrajal brezpogojno na Habsburškem okviru, in na drugi strani Anton Korošec, ki mu sledijo predvsem Slovenci izven Krajinske. A ne, to je zanimivo. In ko potem po nastanku Jugoslavije pride nekega poskusa spravnega sestanka med Korošcem in med krajinskimi duhovniki, ki so bili do takrat zvesti Šustršiču, a ne, prije do zanimive, bi rekel, Koroščeve opaske. Čeprav se takratnemu njegovemu spremljevalcu na tem sestanku Jakobu Mohoriču zdi, da so bili krajinski duhovniki, kakor je napisal, zelo pohlevni do njega, je bil Korošče komentar po koncu sestanka,
kako me ti krajinski fajmoštri sovražijo. Iz tega citata vidimo, kako je bil ta prepad, kljub vsemu velik. In ne nazadnje, že to, da je Korošec iz neke štajerske province se pospel v liderja celotnega slovenskega naroda, je pomemben dosežek. No, pri Korošcu je zanimivo tudi to, da ga ravno v času nastanka države Slovencev, Hrvatov in Srbov, na to pa tudi nastanko kraljevine Srbov, Hrvatov in Slovencev, ni bilo doma, ampak je bil v tujini in to kljub temu, da je bil on vsaj formalno prvi človek države SHS. Kako je bilo s tem? Vi ste v bistvu v vaših knjigah, študijah o tem podrobno pisali. Ja, to je pravzaprav ena najbolj grenkih izkušenj, ki jih je imel Korošec v času ustanovne dobe jugoslovanske države. On se takrat tik pred razpadom Habsburške monarhije se seveda z blagoslovom celo samega cesarja Karla z vsemi potrdili, ki jih dobi v Avstriji, odpravi v Ženevo na pogajanja z takratnima, bi rekel, ključnima liderjama, ko gre za jugoslovansko povezovanje. Na eni strani Nikola Pašić, legendarni ministrski predsednik srbske vlade, kraljevine Srbije, na drugi strani seveda še Ante Trumbić, dalmatinski odvetnik, ki je bil šef odbora jugoslovanskih emigrantov. In seveda, to je tista prva diplomatska izkušnja, ki Korošcu da zelo jasno sliko, kaj ga čaka kasneje v Beogradu. On se tam dogovori z nekimi lepimi, iskrenimi nameni, z Pašićem in Trumbićem o neki, bi rekel, na nek način dualistični ureditvi te države, bodoče, če tudi samo začasni, ampak vendar le dualistični. In razočaranje, ki sledi, je precejšnje. Kajti tisto, kar takratne srbske državnike že v tej fazi moti, kaj šele kasneje, ampak že v tej fazi niso pripravljeni pristati na nek dualističen pristop. Zmoti jih to namreč, da bi se v tej skupni vladi, ki bi se formirala v tej začasni dobi, še enkrat poudarjam, da bi trojica teh, ki izhajajo iz južnoslovanskih del Habsburške monarhije kot bodoče jugoslovanske države, prisegla Antonu Korošcu kot predsedniku narodnega veča SHS. Torej, nekaj nezaslišenega, kako tudi ta trojica ne bi prisegla seveda regentu Aleksandru Karadžorđeviću. In tukaj se mi zdi, se že kaže ta veliko Korošcevo prvo razočaranje, kakor on takrat tudi zelo jasno pove, balkanskimi metodami diplomacije. Namreč on podpiše ta sporazum, Pašić ga podpiše, celo obljubi priznanje narodnega veča in tako naprej. No, in ko potem pripotuje v Pariz, se tam Korošec sreča z francoskim zunanjim ministrom Pišonom in mu začne ves entuzijastično razlagati, zdaj smo pa sklenili z srbskimi državniki s Pašićem dogovor, da bomo imeli takšno in takšno ureditev, Jugoslavija je tu, je fakt kot takšna in odgovor seveda Pišona je, vse to že jaz vse vem, ampak to je propadlo. In to je eno tako razočaranje, saj jaz ga nekako slutim, čeprav Korošec o njem na glas ni želel govoriti. Ampak vidi se iz kasnejših potez, da je ta ženevska izkušnja bila z njega zelo grenka in ga je na nek način potem vse skozi opominjala skozi njegovo delovanje vse tja do smrti. Nasplošno pa je bilo zanj tudi in tudi za slovenski narod leto 1920 polno nekih porazov. Ja, tudi to poglavje sem zato torej v knjigi naslovil, torej leto porazov. Na eni strani imate zunanje politične poraze, ki doletijo takrat, lahko rečemo seveda vse Slovence, ne samo Korošca, ampak Koroščeva odgovornost je največja, ker je on bil tisti, ki je nosil celotno, bi rekel, zgodbo tega egzita iz Habsburške monarhije. In seveda tako koroški plebiscit kot rapalska pogodba oboje sta velika udarca za slovensko narodno telo. To je dejstvo. In drugo, notranja politika. Moramo se zavedati, pred prvo svetovno vojno je bila vseslovenska ljudska stranka daleč največja politična sila, ne samo na slovenskem, ampak lahko rečemo v celotni, bi rekel, tem južnoslovanskem delu Habsburške monarhije. Če pogledamo na zadnjih volitvah v Dunajski parlament, leta 1911, ima ta stranka kar 87% vseh mandatov. To je izjemen dosežek v pogojih demokratičnih volitev, upozarjamo. In seveda, potem pa kar naenkrat pridajo volitve v konstituanto, leta 1920, in tu se izkaže, da je nekako ta moč, ki se je spostavila katoliški narodnjakov pred prvo svetovno vojno, ta dominacija, že zelo, zelo načeta. Tukaj se spostavi na podeželju velika konkurenca samostojne kmetijske stranke, kot konkurenta na podeželju, imamo pa seveda tudi liberalci začutijo svojo priložnost
da se povežejo z srbskimi centralisti. Tako da kar naenkrat je ta trdnjava katoliških narodnjakov, ki je delovala pred prvo svetovno vojno kot neka velesila, ogrožena z vseh strani. In zato je to leto porazov tudi za Korošca. No, že 4 leta kasneje, se pravi leta 1924, pa je SDS zmagala na slovenskem in Korošec je postal podpredsednik vlade. V čem je bila takrat njegova skrivnost uspeha in tudi v bistvu slovenske ljudske stranke, da je med Slovenci postala tako priljubljena, da je pač znala očitno nagovoriti ljudi? Ja, tukaj se zelo malo pokažejo številna razočaranja. Torej, od teh zunanjepolitičnih porazov, ki sem jih prej naštel, do slabih gospodarskih razmer, do tistega, bi rekel, zelo hitrega, trdega pristanka na neki neenakopravnosti, ko je šlo za, recimo, za obdavčevanje prebivalstva širom po državi. Naenkrat se pojavi občutek, da so se Slovenci znašli v nekem državnem okviru, kjer jih srbska politična elita izkorišča. In na to karto seveda potem igra tudi Slovenska ljudska stranka. Korošec ima takrat svoje najboljše opozicijske govore v vse svoji karieri, ko nastopa v Beograjski skupščini in nekako, bi rekel, z eno odločnostjo kritizira vse to, kar se dogaja. In seveda, morate se zavedati, to je bil čas takoj po vojni, razmere so bile težke, še vedno je vladala lakota, še vedno je bilo veliko pomankanje. In tukaj je to razočaranje v tej novi državi, kjer so prej si upisovali kot neko obljubljeno deželo, bilo veliko. In zato je Korošec potem na teh kritikah in na tem resnično slabem stanju, ki je bilo v državi, uspel skovati nek politični kapital, ki ga je ponovno vrnil na prvo mesto v slovenski politiki. Je pa bil tudi program Slovenske ljudske stranke za tiste čase precej moderen. Ja, treba je vedeti, da Slovenska ljudska stranka je vsega začetka svoj program koncipirala na zgledih iz tujine. Torej, nemška, avstrijska, krščanska demokracija, to so bili vzori. In tudi Korošec sam se je zelo rad učil. In ne samo v nemško govorečih deželah, tudi v Franciji in tako naprej. Tako da moramo vedeti, da imamo upravka z eno zelo močno intelektualno elito, katere jedro so predstavljali duhovniki, vendar ne samo. In seveda ta elita je znala vzpostaviti nek zelo močan strankarski mehanizem, ki pa je temeljil po drugi strani tudi na zelo veliki disciplini. Jaz v knjigi navajam številne citate, kako se je pravzaprav na terenu gradila stranka, kako je stranka z neko veliko disciplino vnemo uspela mobilizirati res velik del slovenskih volivcev. In tukaj je bila, bi rekel, ključna zasluga takratnega tajnika, kasnejšega tudi seveda naslednika Korošca Franca Kuloca. Anton Korošec pa je bil tudi, če se ne motim, 11. predsednik vlade Kraljevine Srbov, Hrvatov in Slovencev. Kako se mu je uspelo zavihteti na ta najvišji politični položaj v takratni kraljevini? Pri čemer ste vi v knjigi zapisali, da je bilo nekako Koroščevo vodenje vlade le uvertura v diktaturo. Vemo, da je sledila takrat potem kraljeva diktatura. Ja, treba je seveda vedeti eno stvar. Korošec dobi priložnost, da postane mandatar v enih zelo napetih razmerah. Torej, gre za čas takoj po teh zelo glasnih strelih v Beograjski skupščini, ki seveda takoj nekako posežejo krvavo v jugoslovansko politično sceno. Na koncu, kot veste, tudi Stjepan Radić zaradi posledic tega atentata umre. In tukaj na tej točki seveda je kralj Aleksander moral potegniti neko potezo, za katero je menil, da bo uspela vsaj za nekaj časa stabilizirati razmere v državi. Zdaj seveda srbskega radikalca, potem kar se je zgodilo v skupščini, ponovno ni mogel imenovati v tisti situaciji. Hrvati so, torej Radić je zavrnil mandatarstvo, to treba povedati. In na koncu je nekako, opisujem tudi to epizodo, ki se je vmes dogajala, ko je namreč Korošec imel audienco pri kralju Aleksandru in je Aleksander takrat razmišljal o vseh možnih scenarijih. Moramo se zavedati, kriza je bila tako velika, da je Aleksander celo obudil ponovno idejo o amputaciji. Kaj bi to pomenilo? Da bi se enostavno iz slovenskih in hrvaških dežel kraljeva jugoslovanska vojska omaknila, prepustila te, bi rekel, prebivalce njihovi usodi in da bi iz tega, kar bi ostalo, nekako skovali neko veliko Srbijo. In s tem se je takrat Aleksander precej resno
tudi igral. Ne? In Korošec ga je hotel tega odvrniti. Ne? Kajti tisto, kar je iz knjige jasno, je, da je Korošec bil vse skozi prepričan Jugoslovan. In takrat pride do tistega znamenitega dialoga, ne? Ki ga imamo tudi ohranjenega v enem od pričevanja, ne? Ko seveda ves nervozen Aleksander, ne, torej kadi cigaret za cigaretom, a ne, potem Korošec gre in te ogorke pobira iz te, bi rekel, zelo dragocene perzijske preproge in to z nekaj časa traja in na koncu prešine vladarje in reče, ne, Korošcu, Pope, ti ćeš biti moj predsednik, ne. In to vidite iz tega citata, da je Korošec pravzaprav resnično se tu pojavil kot rešitelj iz ene izjemno težke situacije in zato se je tudi zavihtel na to mesto kot edini nesrbski premier v obdobju med obema vojnama. No, ob tem je pa iz vaše knjige nekako dobro razvidno, da se dr. Korošec ni dobro razumel s ključnima hrvaškima politikoma oziroma narodnima voditeljima. Ne? Najprej je bil na bojni nogi, če lahko tako rečem, Stepanom Radićem, nato po letu 1928 pa z njegovim naslednikom Vlatkom Mačkom, se pravi z vodilnima hrvaškima politikoma oziroma voditeljima hrvaške seljačke oziroma hrvaške kmečke stranke. Zakaj? Ja, to je eden, po mojem mnenju, na ključnih, lahko rečemo celo tragedij jugoslovanske državne ideje, ne? Da dva ključna politika narodov, ki sta išla iz Habsburške monarhije, torej Anton Korošec v imenu Slovencev in seveda Stepan Radić v imenu Hrvatov, nista našla skupnega jezika. Ne? V knjigi podarjam eno obdobje, ker se mi zdi, da je bil ta kompromis možen in ker je res pravzaprav bila velika tragedija, da se potem to do tega kompromisa ni prišlo. Govorimo o letu 1924, ko se formira Davidovičeva vlada in ko kaže, da je možen nek sporazum tudi med Radićem in Korošcem, kljub tem, bi rekel, nasprotjem, ki so se pojavila že v začetku nove države. A ne? Zdaj, po eni strani treba vedeti, Korošec za svojo pojavo duhovnika je čisti antipod temu, kar zagovarja Stepan Radić. Ne? On je antiklerikalno usmerjen, ima svoje poglede na svet, zelo nenehno menjuje svoje stališča, to se lepo vidi, ne? Vse to, kar Korošec ne. Torej, Korošec je seveda veliko bolj trden v svojih stališčih. Ne? Drugič, Radić se skozi igra na karto republike. Ne? To je za Korošca nekaj nepojmljivega. Korošec je vsega začetka do konca monarhist. Eno krajše obdobje lahko rečemo, da začne celo malce dvomiti, ampak vse skozi lahko rečemo, da je trden monarhist. In kot tretje, tisto, kar se mi zdi pa in kar poudarjamo v knjigi in kar se pozablja včasih, Korošec je imel seveda namen, da tudi v hrvaških deželah naredi neko svojo izpostavo in jo tudi nekaj časa uspe vzpostaviti in to je Hrvaška ljudska stranka, Hrvatska pučka stranka. A ne? Ampak problem teh pučkašov, kakor jih imenujejo, je v tem, da se zaradi velike popularnosti Stepana Radića ne more uveljaviti. In zdaj je Korošec pred veliko dilemo. Ne? Če bo podprl Radića, se odpove svojim najbolj tesnim zaveznikom, ki so v bistvu po svetovnem nazoru enaki kot je on. Torej, hrvaški katoliški narodnjaki so njegovi zavezniki, vendar prešipki. In četrti faktor, ki ga tudi omenjam v knjigi, je pa seveda nenehno siljenje, kakor temu prav Korošec in njegovi pristaši, Stepana Radića v Prekmurje. V knjigi posebej poudarjam, da je seveda Prekmurje bila ena od tistih prioritet v Koroščevi politiki, od katere ni odstopal. In vsakič, ko je Radić za svojo ekipo kandidiral na volitvah tudi v Prekmurju, ne, in kar časih resno zagrozil Koroščevom primatu v tej pokrajini, vidimo, kako Korošec na trenutke celo besno reagira v tej situaciji. In vidite, tu je en kup stvari, kjer se oba liderja ne morata zbližati. Edina priložnost leta 1924 pa je po mojem mnenju propadla, ker je Radić z svojimi, bi rekel, z znamenitimi govorniškimi bravurami, ki so jezile dvor, v bistvu pokvaril možnost, da bi se lahko na tej podlagi vzpostavila neka demokratična vlada, ki bi omogočila nadaljevanje stabilnih razmer. Na naslovnici te vaše knjige imate, moram reči, da precej nenavadno sliko za neko biografijo, sliko dr. Antona Korošca, kako lovi ribe med konfinacijo oziroma prisilnim bivanjem na otoku Hvaru.
Če nekako prav razumem, se je dr. Korošec znašel v nemilosti kralja potem po uvedbi diktature, potem ko je še sodeloval v vladi kot minister zaradi slovenske deklaracije oziroma mislim slovenskih punktacij, a nekih je ilegalno širila slovenska ljudska stranka, ki je bila takrat prepovedana, mislim, da konec leta 1932. No, jaz sem vesel, da ste tudi vi opazili nenavadnost te naslovnice. Naj povem, da ta knjiga seveda ni hagiografija. Torej, jaz ne prikazujem glavnega junaka kot neke vrste svetnika. Opisujem ga seveda v vseh možnih perspektivah. In ravno ta epizoda, a ne, torej, ko lovi ribe na hvaru, če ponastavimo, a ne, ki je tako lepo tukaj ovekovečena na tej sliki, se mi je zdela odlična prispodoba, kako prikazati Korošca v vseh dimenzijah. Torej, na eni strani kot ključnega slovenskega državnika in politika, na drugi strani pa tudi kot duhovnika in človeka. In zdelo se mi je pomembno podariti to hvarsko epizodo tudi zato, ker se včasih nekako zanemarja v prikazih njegovega življenja in dela. Drugič pa, ker se mi zdi, da se pozablja, zakaj on sploh mora biti na hvar. Na hvar je moral iti pa zato v konfinacijo, ker je takrat on in njegova stranka zagovarjala tako na slovensko deklaracijo, ki jo malce bolj poznamo v historiografiji, kar je po mojem mnenju napačno, ker gre za bolj, bi rekel, tehnični izraz, ki so ga izumili v Beogradu. Namreč ne gre samo za Koroščeve ali ljubljanske punktacije, ampak gre za deklaracijo o slovenski narodni prihodnosti. In to se mi je zdelo pomembno podariti. Korošec na hvaru ne gre za to, da bi tam na hvaru užival in na nek način ne, šel na dopust, čeprav se sam na ta račun večkrat pohvali. On je postanil v konfinacijo zaradi svojih političnih prepričanj, čeprav je bil stanovni oče Jugoslavije, ga je ta isti kralj Aleksander poslal v konfinacijo. Ja, nekaj meni je prišlo takoj, ko sem slišal, da ste napisali knjigo, da bo kakšna taka slika na naslovnici, ali pa še bolj pa mi prišla na misel ti dve sliki, ali predvsem zgornja slika s tem klobukom oziroma, ko se že reče. S cilindrom, ja. Ja, s cilindrom, a ne. Ja, jaz moram reči, da sem imel veliko srečo tudi pri iskanju fotografskega gradiva. Tu bi se prvi vrsti zahvalil spominski sobi, torej oziroma skrbnikom spominske sobe Antona Korosa v Svetem Juriju Piščanici. Gospod Čuš se je zelo potrudil, da mi je dal na razpolago tudi fotografsko gradivo, ki je doslej bilo neobjavljeno. Dam samo en primer. Ohranile so se steklenke, na katerih so bile še nerazvite fotografije. Jaz sem jih potem s pomočjo kolegov v fotolaboratoriju ZRC SAZU dal razvit in kaj smo ugotovili? To so bile fotografije Koroščevega stanovanja v Beogradu, ki so sedaj v tej knjigi premierno predstavljene in seveda se mi je zdelo pomembno, da Korošca prikažemo tudi z tega vidika. Zato je eno od poglavij, ki jih v knjigi navajam, tudi seveda poglavje o vsakdanjiku Korošca. Tukaj se mi zdi, da imate fotografije njegovega kabineta v Beogradu, ali kako? To je tudi zelo zanimiva zgodba. Tukaj se moram pa seveda zahvaliti za namig, torej blejskemu županu Fajfarju, ki je bil tako prijazen, da me je opozoril, da je svoj čas imel na Bledu torej možnost, da se je ukvarjal tudi z Koroščevim življenjem, je proučeval nekatere vidike njegovega življenja, potem pa je v obisku Beograda uspel priti do te stavbe, kjer se nahaja ta izvirni Koroščev kabinet, kjer je pa danes sedež Srpske direkcije za lastnino. In direktor te agencije, Jovan Vorkapić, ki se mu na tem mestu zahvaljujem, je bil tako prijazen, da je sam naredil posnetke tega kabineta, v katerem je danes tudi on, in kjer je tudi, kar je zanimivo, umetelno izdelana kapelica. In zato ima tudi ta prostor še danes naziv crkvica, kapelica. Vi potem v nadaljevanju knjige pišete o Koroščevi vrnitvi na oblast po koncu te kraljeve diktature, potem, ko je bil tudi kralj pač Aleksander ubit. Pišete o vsakdaniku narodnega voditelja, strankarski disciplini in ideoloških razhajanjih. Pa tudi o tem, da je bil pač
Korošec, neprekosljiv politični taktik, mislim, da je to rekel zanj dr. Igor Grdina. Vi pa ste enemu poglavju celo dali naslov Mojster za čaršijo. Zakaj? Ja, Mojster za čaršijo je eno poglavje, kjer sem dobil navdih pri danes že omenjenem krajinskem duhovniku Matije Škerpcu. Škerpec je namreč bil eden tisti, ki je bil žrtev šenčurskega procesa. Manj znana epizoda iz narodne zgodovine, ki je pa povezana seveda tudi z Korošcem, ki je namreč za neposredno posledico praznovanja Koroščeve obletnice. In takrat seveda Škerpec mora v zapor in on potem seveda v zaporu posluša tudi, kaj mu pravijo tisti, ki so zaprti strani srbske politične opozicije. In on takrat seveda zelo z nekim zanimanjem posluša, kako srbska politična scena z nekim čudovanjem spremlja Korošca. Ne samo zato, ker je imel določene funkcije, ampak zato, ker so številni srbski politiki menili, da je Korošec edini, ki je bil po svojem znanju, po svojih običajih, bi rekel tudi po svojem nastopu, kos njihovim, da tako rečem, političnim kvalitetam. Sem se izrazil zelo diplomatsko, zato seveda sem ta citat uporabil, kajti v teh pogovorih, ki jih je imel Škerpec v zaporu z srbskimi oporečniki, so mu vsi izrazili občudovanje do Korošca z besedami, to je majstor. Zato je ta naziv poglavja. No, kljub temu pa se je dr. Korošec nekako v zadnjih dveh letih svojega življenja v Beogradu znašel predvsej osamljenem položaju. Vi ste dali temu poglavju celo naslov Sam proti vsem. Ja, to je tista osnovna, bi rekel, rdeča nit tega zadnjega, predzadnjega poglavja pravzaprav, kjer se nekako kaže, kako je Korošec iz politika, ki je obstopil v novo državo, imel resnično zelo močno zaledje, ki je imel tudi v Beogradu številne zaveznike in tako naprej, ki je imel na zadnje na dvoru veliko spoštovanje, če zazamo to konfinacijo, ki je bila tudi nek veliko zelo zanimiv pristop kralja, ki je kljub temu, da je postal Korošcev konfinacijo, še vedno verjel v njegovo lojalnost, je celotno obdobje imel Korošec velik vpliv. Tam, bi rekel, proti koncu, torej leta 1939-40, pa se začne nekako v tej psihozi začetka druge svetovne vojne krha tudi njegova moč. In naenkrat se znajde v eni situaciji, kjer ima kup sovražnikov proti sebi. Zdaj, vseh niti ne moramo našteti, ampak če naštejem samo tiste, ki jih on vidi kot najpomembnejše. Na eni strani se na nek način vse skozi bori proti razmahu komunizma. To je prvo. Drugič, vedno bolj ga moti vpliv prostozidarjev. In seveda tretjič, to je treba tudi zelo jasno povedati, on se vedno bolj naslanja v tej svoji izolaciji na nemški rajh. V zonanji politiki po Anšlusu Avstrije Korošec izgubi še zadnje iluzije, da bo možno na nek način z pomočjo Francije zastaviti pohod nacizma. Ko pade še Pariz, je za Korošca zadeva jasna, takrat še zadnjič odide v vlado, ker želi biti zraven pri ključnih dogodkih. On sluti, kaj se bo zgodilo. On ima na podlagi vseh teh izkušenj neko slutnjo, da čaka slovenski narod v primeru, da nacisti in fašisti zasedajo Jugoslavijo, ena izjemno težka usoda. Pred zadnjem poglavju ste dali naslov Skrivnost pikove dame. Je bila za dr. Korošca res usodna pikova dama. V knjigi se ob tem ukvarjate pač tudi z različnimi namigovanji, zakaj in kako je v resnici umrl dr. Anton Korošec decembra 1940 v Beogradu. Ja, možno sta bila dva pristopa. To je že v bistvu poglavje že skoraj malo na ravni rumenega tiska. Res je. Tudi sam sem se zavedal te nevarnosti. Ves je, da v mojih knjigah se nekako rumeni tisk ne pojavlja. Striktno delam na arhivskem gradivu in na spominskem gradivu in poskušam ločiti tisto, kar je
da rečemo, neko oblikovanje od tistega, kar se mi zdi, da bi bila vendarle zgodovinska resnica. In tukaj sem bil res, priznam, tudi sam v dilemi. Ampak, kot sem že dejal nekje v sredini najnega pogovora, to ni hagiografija. Želel sem prikazati Korosca kot človeka v celoti. A ne? In že odkar pomnim, že odkar smo bili študenti na filozofske fakulteti v Ljubljani, so nekako krožile te govorice o Koroscu in njegovih zadnjih minutah, če hočete. A ne? In na eni točki se mi je zdelo, da je treba to enkrat tudi raziskati. A ne? Nekdo mora to tudi to raziskati. Zato sem si resnično vzel precej časa, da sem raziskal te, bi rekel, njegove zadnje ure, če hočete. A ne? Soočen se na različna pričevanja in odkril tudi eno novo. A ne? Tisto, kar se mi zdi tukaj, in to bi poudaril, torej, rad bi se zahvalil torej, Stanetu Kucutarju, novinarju RTV Slovenija v Mariboru, ki me je na nek način povezal z limburškim župnikom Andrejem Firbasom in tam je iz svojega osebnega sefa, torej župnijskega sefa, izročil spomine enega od uradnikov, ki so med zadnjimi prišli v kabinet Korosca. In on je v teh kratkih spominih, in jaz verjamem, da so verodostojni, kajti on je molčal kot grob celotno življenje, ker je bil vse skozi preganjan s strani komunističnih oblasti. Ampak na koncu je napisal na predlog župnika ta kratek spominski zapis. In v njem sem našel tisto, kar naj bi pravzaprav vodilo v Koroščevo razočaranje in morda celo tudi tisto, bi rekel, smrt. Ne? Namreč gre za tist zelo glasen obisk opere, ki je seveda resnično bil. A ne? Zdaj v naši, bi rekel, poljudni percepciji ga potem povezujemo z operno divo Anito Meze. A ne? V tem zapisu strani uradnika iz prve roke, a ne? Ki je bil zraven, pa piše, da je šlo pravzaprav za Koroščevo razočaranje, ker ga takrat ni prišel podpret osebno tudi knez Pavle in se ni pojavil takrat na tej pikovi dami. To je ta problem. Ne? In Korošec tu razočarano, to piše, a ne, gleda, kje je zdaj knez, ni ga bilo. In zakaj je bila zdaj ta prezenca kneza tako pomembna? Je zato, ker tisto, kar ste preomenili, Korošec je bil na koncu sam proti vsem. Očitno je želel na tej točki pokazati, da še vedno uživa podporo kneza. In seveda, tu se mi zdi, da se je nekaj prelomno, tu je bilo neko razočaranje, tu je bila očitno neka situacija, ki je sicer zelo trgoživega politika prizadela. To je po mojem mnenju no, ena od tistih okoliščin, ki se pozablja, seveda pa ne, imamo en kup spominskih pričevanj, ki sem jih tudi sam soočil in seveda se strinjam z vami, večino teh pričevanj v zvezi s tem sodi na področje rumenega tiska. Je pa v bistvu v tisti noči umrl pač zaradi srčne kapije. Ne? Tako je, umrl je srčne, torej v svoji lastni postelji, ne, v tem svojem skromnem stanovanju v Beogradu in seveda knez Pavle ga je obiskal še naslednji dan, a ne, in potem seveda tudi izjavil to znamenite besede, ki jih je izrekel koroščemu prijatelju, senatorju Francu Smodejo, ne, da ni izgubil samo državnika, ampak tudi prijatelja. No, kljub temu, da vi v knjigi pokažete, da je bil dr. Korošec kot duhovnik in politik pod kožo krval, da je imel tako pozitivne kot negativne lastnosti, pa ga hkrati označujete tako za slovenskega državnika kraljeve Jugoslavije, kot tudi slovenskega kneza. Zakaj? V čem je v bistvu njegova veličina? Vsekakor, taj naslov slovenski knez ni moj, ampak sem ga povzel po nekaterih pričevanjih njegovih torej sodobnikov. A ne? Predvsem Jakob Mohorič, ki ga večkrat omenjam, ki je bil sicer njegov kritik, je na koncu priznal, čeprav sta bila politično na koncu že na različnih bregovih in je Mohorič ustanil svojo staro SLS, o čemer se manj ve, a ne? Je Mohorič zelo jasno napisal, torej, Korošca smo pokopali kot našega kneza. A ne? In s tem je, čeprav kritik, povedal vse. In tisto, kar se je meni zdelo pomembno tukaj poudariti, ne, je, da je pravzaprav Korošec bil edini politik formata, da je lahko v njem tudi nasprotni tabor
torej liberalni tabor, pa ne nazadnje tudi komunisti, pisal kot o narodnem voditelju. Torej, on je bil tisti, ki je poosebljal vse do smrti slovensko politiko, zato lahko mirno rečemo, ne, da mu ni para v slovenski politični zgodovini v tem okviru. Bližava se koncu, da je, če nekoliko preskočiva, ne, vi ste kot nekdani diplomat tudi odgovorni urednik studija Diplomatika Slovenika. V začetku ste že omenili nekatere knjige, ki ste jih v zadnjih letih izdali. Tudi tu spodaj imava tri knjige iz te zbirke. Bi vas pa na tem mestu vprašal, kako kot zgodovinar in bistvo kot nekdani diplomat, veleposlanik slovenski, a ne, gledate na ta rusko agresijo na Ukrajino in na vojno Ukrajini. Nekako se zadnji čas postavlja tudi vprašanje, ali je v tem primeru diplomacija odpovedala. No, vi se boste spomnili tudi osebno, ne, ko sem bil član ožje delegacije predsednika vlade leta 2006 v obisku Moskve, ne. In tudi kasneje, dve leti kasneje, ko sem slovenske strani koordiniral pripravo v okviru slovenskega predsedovanja vrha EU-Ruska federacija v Hanti-Mansijsku, so bili naši vtisi o namerah Putina in ruskega vodstva povsem drugačni. A ne? Torej, zdelo se nam je, da gre za pragmatičnega politika, zdelo se nam je, da gre za politika, ki ima v prvi vrsti pred sabo interes gospodarskega dviga države. A ne? In njegov takratni izmenjajoči se predsednik, a ne, Medvedjev, a ne, je takrat celo izjavil, da on vidi svojo zunanjo politiko kot evropsko politiko. No, če pa se sedaj vrnemo v naš čas, a ne, pa vidimo, da je pravzaprav vse to postalo na glavo. A ne. In jaz lahko rečem seveda, da sem sam bil tudi zelo presenečen ob tem, kar se je zgodilo. Nisem verjel, da je možno, da se prekorači ta Rubikon, da pride do agresije, a ne, v takšnem obsegu pa sploh ne. In seveda, to je za nas vse skupaj nek opomin, da se resnično ustvarja nek nov svetovni red, kjer več ne bodo mednarodne pravne norme tiste, ki bodo ščitile male, ampak bo bolj ali manj vse odvisno od moči določene vele sile in od ravnanja njenih zaveznic. In to se na tem ukrajinskem primeru žal kaže v teh številnih grozodejstvih, ki jih sedaj gledamo po televizijskih ekranih. Tisto, kar mene skrbi, je, da še nismo doživeli vrhunca, in skrbi me, da niso nobene vojaške opcije v tem primeru izključene. In tukaj bi samo citiral misel, ki se mi je zelo vtisnila v spomin zadnjič ob branju nagovora papeža Frančiška na Cvetno nedeljo. A ne? On je takrat dejal, kaj vam koristi zastava, ki vam kot zmagovalcu zaplapola na ruševinah. In mislim, da je ta izrek papeža Frančiška neko pomin, ki bi se ga morali vsi državniki držati. Se pravi, da v zdajšnjem času ta realistična teorija mednarodnih odnosov dobiva spet večjo veljavo. Jaz pravzaprav nisem nikoli niti dvomil o tem, da ta realistična teorija mednarodnih odnosov ni se skozi prisotna. Se mi pa zdi, a ne, da je problem, ki se sedaj pojavlja v tem, da so odpovedali mednarodno pravni mehanizmi in da tudi diplomatski dialog nekako ni več sposoben ali v bilateralnem ali v multilateralnem okviru, ker spomnite se, kdo se je v zadnjem času poskušal bilateralno tukaj posredovati, pa ni bil uspešen. Torej, ta dialog enostavno več ne deluje. Zato me skrbi, kaj pravzaprav sploh še lahko naredi mednarodna skupnost v takšnem primeru. Še res vprašanje čisto za konec. Kdaj se bo po vašem mnenju vojna v Ukrajini končala in kako si upate napovedati zmagovalca te vojne in na drugi strani glavnega poraženca, ali bomo vsi skupaj poraženci? Vaša zaključna misel. Jaz mislim, da drži to, kar ste na koncu povedali. V tej vojni nihče ne more zmagati. V tej vojni je pravzaprav poražena evropska civilizacija. In jaz moram reči seveda, da če ne bo hitro prišlo do nekega diplomatskega konsenza, ki bo temeljil na neki, bi rekel, vendarle stabilni rešitvi, se bojim, da nas čakajo še hujše preizkušnje. Hvala.
upajmo, da se bodo kljub vsemu stvari odvile v bolj pozitivno smer. Našemu današnjemu gostu, dr. Andreju Rahtenu, se prav lepo zahvaljujem za sodelovanje v oddaji Beremo na televiziji Nova 24 TV. Glejte nas še naprej in berite dobre knjige. Srečno!